Pozdravljeni. Čeprav se je zdelo še zelo daleč, pa je begunska kriza dosegla tudi slovenske meje. Tudi mednarodni mejni prehod Središče ob Dravi. Situacije se spreminjajo iz ure v uro. Zraven smo bili ob prihodu vlaka s 1200 in več begunci. Toliko bi jih naj vlak uradno pripeljal v torek, čeprav jih je na vlaku, ki je pripeljal v Središče ob Dravi, bilo vsaj 1500. Sicer pa se novice v zvezi z begunci v Sloveniji menjajo iz ure v uro. Še najmanj pa je znano, koliko jih je še na poti v obljubljene evropske dežele. V glavnem, ljudje so na poti, da si poiščajo boljše pogoje za življenje. I am from Bangladesh, it's English. No problem, English. And where do you go? Germania. Uh-huh. German. Uh-huh. What do you think about Slovenia? Do you know where are you now? Turkey. Turkey, Greece. Uh-huh. And you. Thank you. From Syria. Uh-huh. And where do you go? Go Belgium, inshallah. What do you waiting for your future? Future, inshallah. Muhammi, شو محامي بالانجليزي؟ قولها دكتور. لا دكتور. Inshallah. Arabi, محامي inshallah. Where is your wife? No. No wife, no child. Wife, inshallah, Belgica wife. Inshallah. Do you know where are you now? Are you now هلا يعني here. Where are you now? يعني وين بتروح هسه؟ هسه camp. Yeah. Camp, camp train نمسا. نمسا جرماني. جرماني بلجيكا. Do you speak English? Yes. And what's your name? My name is Ahmed. Uh-huh. Where do you come from? Syria. Uh-huh. And where do you go? Sweden. Soraya. Soraya, Soraya. Do you speak English? No. No? No. No. Where do you come from? From Iran. Iran. And where do you go? Finland, مشخص نيس. Finland. Swiss. Swiss. Schweizer. اونجا مشکله. خیلی سخت میگیرن مردم تو عذابن همه تو عذابن دیگه عذاب میکشیم اینا عراقی هن با هم اومدیم تو استانبول با هم اومدیم And what's your name? My name is Dylan. And what's your name? Meili. Balon. همه تو عذابیم تو ایران اصلا خوب نیست ایران مملکت بدیه اذیت میشیم ایران نو گود کلوب دولگی پوتی اوترویenosti in nejasni prihodnosti pa dekletu ni minila volja da naveže stike da naj javimo kje se bo lahko videla po televiziji In že je pisala svoj elektronski naslov, ampak v arabščini seveda, kar pa za nas ni tako zelo enostavno. V nedeljo je tako bilo nekaj možnosti, da koga kaj vprašamo. V torek pa so v Središče ob Dravi prispeli po 19. uri, ko je že bila tema in so bili zelo strogo varovani. Tudi v Središču ob Dravi humanitarne organizacije in posamezniki pomagajo z osnovnimi potrebščinami, nekaj hrane in oblačili ter obutvijo. Rdeči križ z sodelovanjem Karitasa delimo pač suhe obroke, to je prepečene, ribje konzerve, piščančja pašteta, tunina pašteta, energijske tablice, voda, jabolka. Se poslužujejo te ponudbe? Ja, si kar lepo vzamejo, se tudi zahvalijo. Po včerajšnjih izkušnjah mislim, da do zdaj še so imeli lep odnos do nas. Dogodke spremljajo seveda številni mediji od vse posod. Med temi smo srečali tudi Borisa Babiča, ki begunce spremlja za nemško tiskovno agencijo. Seveda nas je zanimalo, kako se na množice beguncev odzivajo drugod, kako se situacijo spopadajo v Grčiji.
To je pitanje za Grke, ali u suštini, mislim, tamo videli ste snimke sa tih Egejskih ostrva, ti ljudi dođu u gumenim čamcima, oni pređu more, 7, 8, 10, 15 km mora, zaista izlažu život opasnosti, dođu i u suštini svi pocepaju dokumenta da bi ih teže registrovali i vratili. To je njihov sad mali trik, ali kada oni već dođu, kada se iskrcaju, jel tako, na ta ostrva, ne mogu da ih bace nazad u more. I onako ih se mnogo davi, a davit će ih se sve više, zato što sad se vreme kvari, a oni, ima, postoji veliki pritisak i veliki talas da se ide sa Bliskog istoka ka Evropi. Pred prihodom vlaka s 1500 begunci v torek zvečer je v središču ob Dravi bil tudi Miran Šadl, predstavnik policijske uprave Maribor za odnose z javnostjo, ki je povedal, da je vsaj na območju občine Ormož situacija pod nadzorom. Podatka, koliko policistov je v akciji, nismo dobili. Glede, to je operativen podatek, ki ga z javnostjo žal ne morem deliti. Vse razpoložljive sile, ki jih imamo, jih uporabljamo, zagotavljati moramo tudi določene počitke, da se naše sile spočijejo. Poklicano imamo tudi rezervno policijo oziroma pomožno. Jutri dobimo na pomoč celo nekaj vojakov, ki bomo zaenkrat uporabili na neoperativnih nalogah. Trudimo se po teh močeh, ki so nam na razpolago. Veste pa, da smo kadrovsko zelo podhranjeni in da se probamo znajti. No. Na območju občine Ormož je bilo tudi nekaj ilegalnih prehodov. Kako ste rešili to? Torej, ilegalne prehode individualne rešujemo kot vsaki drugi prehod. Razen, če gre dejansko za te ljudi, torej Sirice in tako naprej, potem jih združimo s temi, registriramo. Če gre za kakšne druge državljane, potem jih probamo vračati na standard način hrvaškim kolegom. V vsakem primeru se posebej se ugotavlja, ali so v kakšnem prekršku ali niso, praviloma jih pa vse najavljamo nazaj in vračamo. Mi lahko nekdo prevede? Koga? Tele? Te ljudi? Ne, te bomo obravnavali kot do sedaj. Torej, zapeljali oziroma pospremili bomo sprejemni center, kjer bomo registrirali, od tam naprej pa v nastanitvene centre po Sloveniji. Imate kakšen apel za občane občine Ormož, recimo, ki to doživljajo? Torej, jaz bi rad ljudi pomiril in v tej vaši občini in na območju Zavrča, kjer se je zgodil včerajšnji dogodek, ti ljudje praviloma ne izvršujejo kaznivih dejanj, ne izvršujejo prekrškov. Res, da za seboj pustijo grozno stanje oziroma razdejanje, a vendar se jih ni potrebno bati, niso nevarni za življenje, ne beležimo kaznivih dejanj, ne beležimo prekrškov. Prav je, da nas o tem, da so se ljudje nekje pojavili, obvestijo, da vemo, kje so, da jih pridemo iskati, da jih probamo zbrati, da jih odpeljemo na tista mesta, ki so za to določena. Ni pa potrebno dobene panike, preplaha, karkoli. Torej je vse pod kontrolo še zaenkrat? Jaz ocenjujem, da ja. Res je, da ko pridejo v nastanitveni center v Šentilju, da jih mi tam ne zadržujemo na silo, da odhajajo. Oni imajo po odločbah, ki jih prejmejo ob registraciji, dovoljeno gibanje po celotnem Sloveniji. Zaradi tega jih mi ne zadržujemo, ne oviramo in potem to včasih dobi pridih, ko da gre za neko kaotično stanje. Oni pa seveda iščejo svoje možnosti, kako priti dalje na zahod. Občani se, tako kot povsod, na val beguncev različno odzivajo. Veliko jih je, ki želijo pomagati. Kakorkoli že je, med begunci je ogromno otrok, ki jim je treba pomagati. Glavno akcijo zbiranja pomoči v Ormožu peljeta Rdeči križ in Karitas. Pridružil se jima je tudi Mladinski center in lokalni odbor stranke SMC-ja. Gasilska zveza Ormož je minuli teden imela novinarsko konferenco, kjer sta predsednik Dejan Jurkovič in tajnica Marta Žnidarič predstavila enoletno delo Gasilske zveze Ormož. Obvestila pa sta tudi, da se bo spomladi v Ormožu začela gradnja gasilskega vadbenega centra. Glede na mesec požarne varnosti je predsednik Dejan Jurkovič najprej predstavil tekoče aktivnosti, ki letos potekajo pod geslom, ko zagori, naj se ti ven mudi. Med mnogimi gasilskimi vajami, dnevi odprtih vrat po gasilskih domovih, bo 22. oktobra še posvet o evakuaciji v primeru požarov v notranjosti bivalnih prostorov in praktično vaja.
Sicer pa je Jurkovič povedal, da so gasilci Gasilske zveze Ormož letos poleti slovesno z veliko paravdo po mestu obeležili 60. obletnico delovanja. Za prostovoljno gasilsko društvo Bresnica nabavili motorno brizgalno, za prostovoljno gasilsko društvo Ključarovci gasilsko vozilo za moštvo, za gasilsko zvezo in prostovoljno gasilsko društvo Ormož pa poveljniško vozilo. Zelo ponosni pa so v gasilski zvezi tudi na novo ustanovljen ženski pevski zbor, ki je v Lovrencu na Pohorju na srečanju gasilskih pevskih zborov letos že dostojno zastopal barve Gasilske zveze Ormož. Med vsemi aktivnostmi pa je izpostavil. Zdaj, ena glavnih aktivnosti, ki smo jo v letošnjem letu izvajali in tisti največji dogodek, ki se nam je zgodil v mesecu septembru, in sicer smo dobili gradbeno dovoljenje za naš vadbeni center, v katero zemljišče smo kupili v lanskem letu. Tako da z mesecem septembrom smo pridobili gradbeno dovoljenje, v tem trenutku to gradbeno dovoljenje tudi pravno močno. Neka pripravljalna dela smo že začeli pripravljati, s tem smo tudi na nek način prehiteli Gasilsko zvezo Slovenije, ki še v tem trenutku vedno vodi te aktivnosti, da se bodo začeli ti regijski vadbeni gasilski centri graditi. Na naši 60-letnici je bil tudi kot naš gost poveljnik Gasilske zveze Slovenije Franci Petek in tudi tukaj nam je zagotovil, tako že predprej, da je Ormož ena tistih lokacij, ki bo prva na vrsti za izgradnjo tega regijskega vadbenega gasilskega centra. V mesecu oktobra, začetku meseca oktobra, je bil tudi na vsej poveljstva sprejet koncept teh gasilskih vadbenih centrov. To je bilo izdelano na osnovi projektne dokumentacije, pri kateri smo sodelovali tudi mi, kajti mi smo skupaj z regijskim poveljnikom tovarišem Dušanom Vižintinom bili tisti, ki smo pripravili ta koncept, pripravili tako imajo tipski načrt, ki se bo potem uporabljal po celotni Sloveniji, in ta tipski načrt je bil v strani našega regijskega poveljnika predstavljen poveljstvo Gasilske zveze Slovenije in ti so tudi to potrdili, tako da tudi je ovrednoteno, koliko bi ta investicija stala, tako da sedaj so na vrsti aktivnosti, da se, jaz predvsem, da v tem jesenskem in pa zimskem obdobju doreče še vse ostale podrobnosti in da potem dejansko spomlade lahko pričakujemo, da bomo začeli, bom rekel, z intenzivno gradnjo tudi objektu, ne samo s pripravljalnim delom, to, kar izvajamo v letošnjem letu. Ta naš gasilski vadbeni center v Ormožu je predviden, da bomo ga gradili v treh fazah. Prva faza je tista, ki ga bo financirala uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje in je del teh regijskih vadbenih centrov, kateri se bodo izdelovali v vseh regijah po Sloveniji. Na tem regijskem vadbenem centru je predvidena ploščad, bodi si je to asfaltirana oziroma betonska, dolžine 75 metrov krat širine 20 metrov. Na tej ploščadi bi stal stolp višine 18 metrov. Prav tako bi na tej ploščadi bil jašek, kateri bi služil kot neki objekt, katerega bi lahko reševali iz globin, ko pa bi ga napolnili z vodo, pa bi lahko nam služil kot neki podzemni rezervar oziroma neki zalogovnik vode. Prav tako pa še potem tam površina za tako imenovano tehnično reševanje, kjer bo možno rezati avtomobile, izvajati razno razne vaje z vode in podobno. Tako da to je tisti del, ki je ta regijski vadbeni center, na nek način so to izdelan tipski načrt za celotno Slovenijo. V drugi in tretji fazi pa imamo mi predvideno razširitev tega vadbenega centra, se pravi neke aktivnosti, ki bi se jih potem lahko dodatno izvajale tukaj v Ormožu, da to ne bi bil potem samo značaj regijskega centra, ampak da bi tudi kako specialno dobili v Ormožu, ki bi jo izvajali na državnem nivoju. Tukaj je predvidena požarna hiša in pa objekt z kot ene vrste gasilski dom, kajti govorimo o regijskem izobraževalnem centru in imeti center brez predavalnic,
težko govorimo, da imamo izobraževalni objekt, zato smo tudi zdaj že umestili v prostor in imamo tudi projekte za pridobitev gradbenega dovoljenja za ta objekt. Tem objektu bi se nahajala garaža, spodaj bi bili sanitarije, garderobe za tečajnike, ki bi zunaj izvajali vaje. Prav tako bi tam imeli servis, polnilnico dihalnih aparatov in podobno. V pritličju oziroma v prvem nadstropju bi bila ena večnamenska dvorana, ki bi služila kot predavalnica, kot jedilnica, zraven bi bila ena delilnica hrane, spravi svoje kuhnje ne bi imeli tukaj, ampak je predvideno, da bi se hrana nekje od nekih gostincev pripeljala tam in bi se tam razdelila. Tam so tudi ti administrativni oziroma prostori oziroma pisarne predvidene. V sami mansardi pa je predvidena steza za dihalne aparate. Zdaj, naš cilj je bil, da vse to, tisto, kar si želimo, da bi enkrat v Ormožu bilo, ampak ne govorimo to zdaj v časovnem obdobju leta dve, ampak neko nedefinirano časovno obdobje, da vse te stvari umestimo v prostor na ta način, da ko bomo zgradili sedaj ta prvi del, ki ga dobimo sofinanciranega oziroma financiranega z uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje, da se nam ne bi zgodilo to, da bi sedaj mi objekt postavili nekje in potem bi morali ta objekt ali rušiti ali predstavljati kakorkoli drugače. Ne? Zato smo sedaj pristopili na ta način, da imamo končno rešitev in po faza gradimo, da potem, ko zložimo to vse skupaj, je zagotovljena ta cela celota. Prvo fazo vadbenega centra bodo začeli graditi spomladi. Ta del bo stal okrog 400 000 evrov. Skupaj z gradnjo druge in tretje faze pa bi investicija bila vredna okrog 1 200 000. Namenjen pa bo za vaje in tekmovanja gasilcem gasilskih zvez v Spodnjem Podravju, Ptuj, Slovenska Bistrica, Lenart in Ormož. V nadaljevanju je Jurkovič povedal še, da so gasilci v prostovoljnih gasilskih društvih znotraj Gasilske zveze Ormož v letu 2014 imeli skupaj 101 intervencijo, od tega 14 požarov, 13 prometnih nesreč, 53 naravnih nesreč, 2 nesreči z nevarnimi snovmi in 19 tehničnih in podobnih nesreč. Gasilci Gasilske zveze Ormož so dosegli tudi odlične rezultate na različnih gasilskih tekmovanjih po državi. Veliko pa so se tudi izobraževali. V letu 2014 smo na nivoju Gasilske zveze Ormož skupno usposobili 132 prostovoljnih gasilcev. Od tega je 29 gasilcev končalo osnovni tečaj za gasilca, 13 gasilcev se je udeležilo tečaja za napadalca modula A in B, 4 gasilci so končali tečaj za informatika, 4 gasilci za tehnično reševanje, 3 gasilci so naredili tečaj obnovitev tehničnega reševanja, 4 gasilci tečaj za nevarno snovjo, 5 gasilcev je končalo usposabljanje za gašenje požarov v naravi, 2 gasilca sta opravila tečaj za vodjo čolna, 9 gasilcev za nosilca dihalnega aparata, 1 gasilec je naredil obnovitev nosilca dihalnega aparata, 28 gasilcev je končalo nadaljevalni tečaj za gasilca, pridobili smo 1 bolničarja, 4 gasilci so naredili tečaj za navigacijo zrakoplovov, 1 gasilec je končal tečaj za inštruktorja, 11 gasilcev je končalo tečaj za vodjo enot in 2 gasilcoma smo sofinancirali izpit za C kategorijo. V 15 prostovoljnih gasilskih društvih, ki so povezana v Gasilsko zvezo Ormož, deluje okrog 2000 gasilcev. Od tega je kar 600 operativnih članov, ki brezhibno in zauzeto izvršujejo svoje poslanstvo. Med pomembnimi dogodki v minulih dneh pa je bila tudi slavnostna otvoritev kanalizacije in čistilne naprave v občini Središče ob Dravi. Gre za največjo investicijo, ki so jih doslej izvajali v tej mladi obmejni občini in je bila delno financirana z kohezijskega sklada Evropske unije. Investicija pa je znašala nekaj več kot 8,6 milijonov evrov. Kanalizacija v dolžini 22,8 km bo pokrivala več kot 570 gospodinjstev v Grabah, Obrežu in v Središču ob Dravi, kar pomeni 80% površine občine.
Otvoritvi investicije vredne z davkom ured natančno 8.733.321 evrov, primerno so pripravili tudi otvoritveno slovesnost. Poleg zadovoljnih domačinov je na slovesnosti bila vrsta zaslužnih, ki so poskrbeli, da je gradnja potekala po načrtih, da je delo bilo dobro upravljeno in končano v roku. Slavnostni govornik je bil domači župan Jurij Borko, ki je med drugim dejal. Iz okoljskega vidika je seveda zadeva največ pomembna, zato ker vemo sami tisti, ki bivamo, ki živimo v teh naseljih, odvajanje je sicer delno bilo rešeno, ni pa bilo čiščenje naših odpadnih voda. In slika, ki smo jo gledali skozi vsa ta leta v naših vodotokih, v naših jarkih, v naših podtalnici, seveda ni bila idealna. Tako da mislim, da kljub temu, da smo uspeli ogromen finančni projekt izpeljati, še večji pomen, ponovno ponavljam, ima ta zadeva iz okoljskega vidika. Da nam ni mar tudi za preostali del. Mi smo letos uspeli uspešno zaključiti za naša dva naselja, Medenci in Šalovci, skozi projekt in pa tudi izvesti oziroma narediti tehnično dokumentacijo za Medenice in za Šalovce, male čistile naprave. Upano, da nam bo ta zadeva seveda uspela v naslednjih letih, da tudi to zadevo postavimo. Direktorica komunalnega podjetja Ormož, ki je bilo izvajalec del, pa je v nadaljevanju predstavila opravljeno delo oziroma rezultate dvoletnega projekta. Projekt, ki smo ga peljali, se pravi kanalizacija dolžine 220.800 metrov izvedene kanalizacije, 9 prečrpališč in pa čistilna naprava z 2200 enotami. Projekt, ki je za komunalno podjetje pomenil 2 leti težkega in trdega dela. 2 leti smo bili z občani in krajani Središče ob Dravi, Obrežev in pa Gravami kot družina. Delali smo za dobrobit prostora, imeli smo kruh, v končni fazi pa do uporabniki imeli kanalizacijo, ki je v našem prostoru moramo imeti vsi. V kulturnem programu je poleg središke godbe na Pihala nastopila še folklorna skupina kulturnega društva Obrež. Nato pa je napočil čas za simboličen prerez traku. Slavnostna naloga je doletela Boruta Periča, predstavnika Ministrstva za okolje in prostor, Pavlo Majcen, direktorico komunalnega podjetja Ormož, župana občine Središče ob Dravi Jurija Borka in Blaža Mozetiča, tudi predstavnika Ministrstva za okolje. Thank you.
Na koncu je veliko pridobitev za občino Središče ob Dravi blagoslovil še domači župnik Jože Urbanija. Ljudska univerza Ormož je konec septembra skupaj s partnerjema Pučkim otvorenim učiliščem Varaždin in Ljudsko univerzo Ptuj v okviru projekta Evropa za državljane izvedla druženje in obisk Varaždina z namenom obnoviti stare in stkati nove vezi sodelovanja. V spomin na dogodek so v avli občinske zgradbe pripravili razstavo. Ormož, Varaždin, Ptuj, tri mesta ob Dravi so bila skozi svojo dolgo zgodovino vedno na nek način povezana. Projekt Evropa za državljane pa je služil obnovitvi starih in stkati nove vezi sodelovanja in prijateljstva. Saj je dobro sodelovanje sosedi pogoj za uspeh in napredek v regiji. Tako so razmišljali v Ljudski univerzi Ormož, ko so pripravljali projekt in k sodelovanju povabili Ljudsko univerzo Ptuj in Pučko učilište v Varaždinu. Oboji so bili takoj za sodelovanje in tako je nastalo prijetno skupno srečanje v Varaždinu. Varaždinčani so bili gostitelji in se odlično izkazali. Ormožani in Ptujčani so si tako imeli možnost Varaždin ogledati kot turisti. Potep po Varaždinu je bil zanimiva učna ura iz bogate varaždinske zgodovine. Ob tem pa možnost za medsebojno spoznavanje in druženje ter kovanje novih skupnih načrtov, kar je seveda bilo bistvo srečanja. Po ogledu mesta je sledil še uradni del obiska v Varaždinu, skupno kosilo, nato delavnice in na koncu še obisk medičarstva v Klenovniku. Seveda je na srečanju nastalo še in še fotografij in nekaj na tak način ovekovečenih spominov je Ljudska univerza Ormož razstavila v avli občinske zgradbe. Tako je otvoritev bila možnost za še eno srečanje predstavnikov vseh treh ljudskih univerz. Zbranim pa se je tokrat pridružil tudi župan občine Ormož Alojz Sok, ki je razstavo tudi uradno odprl. Razstava, ki si jo lahko ogledate v avli občinske zgradbe v Ormožu, pa pomeni tudi zaključek uspešno izpeljanega projekta. Ljudske univerze v veliki meri svoje delo financiramo skozi projekte. In Evropa za državljane je en takšen prijeten projekt, ki ne gradi infrastrukture, se ne ukvarja s kakšnimi težkimi stvarmi, ampak je namenjen prav občanom, predstavnikom društev, lokalnih skupnosti, različnih institucij, uradov, da se srečajo, da poklepetajo, da izmenjajo svoja mnenja, vrednote, da morda izmenjajo tudi svoje izkušnje o življenju v Evropski uniji in da iz tega nastanejo kakšna nova znanstva, nova prijateljstva in pa da obudimo tista, ki so nekoč že bila. Kajti vemo, da so Ormož, Ptuj in Varaždin skozi svojo zgodovino povezani na najrazličnejše načine. V muzeju so mi povedali, da so se že predstavniki iz Ptujske legije, torej Rimljani, hodili kopati v Varaždinske toplice. In od takrat naprej ali še prej so ta mesta na nek način povezana. Delijo skupno usodo in edino sodelovanje je tisto, ki lahko prispeva k napredku celotne regije. Pot je nakazana, tudi volja je, le pravih usmeritev potrebujemo. Med zanimivimi dogodki minulega tedna je bilo tudi predavanje z naslovom Sorte naših babic, ki ga je v sodelovanju z aktivom kmečkih žena Ormož organizirala skupina Prleški vrt. Po predavanju je potekala še jesenska zelenjava, kjer je bilo možno izmenjati semena, sadike, predelke, recepte, izkušnje in navdihe z domačega vrta.
Čas, v katerem živimo, nas je privedel do točke, ko se zopet vračamo nazaj k naravi, torej k samooskrbi s sadjem in zelenjavo. Pravi Anita Bolčevič, inženirka hortikulture in vodja skupine zanesenjakov, ki jim je mar za dediščino slovenskih vrtov in polj. Skupina se je enostavno poimenovala Prleški vrt in kmalo bi naj ustanovili tudi Ormoško hortikulturno društvo, sekcijo Prleški vrt. Med številnimi aktivnostmi, ki jih organizira skupina Prleški vrt v sodelovanju s aktivom kmečkih žena Ormož, je v sredo popoldne bilo predavanje na temo Sorte naših babic. Na predavanju so se zbrani v Ormoškem domu kulture seznanili s sortami zelenjave, ki so jih gojile naše babice in gredo v pozabo, ter spoznali tudi nekatere nove slovenske sorte. Predavanje je vodil Jernej Mazej, predsednik društva Učni sadovnjak. Pomembno pa je bilo tudi, s čim gnojimo. Zato je na dogodku predaval tudi legendarni smučarski skakalec in danes direktor podjetja BioGuano Primož Ulaga, ki je predstavil naravno ekološko gnojilo, meralizirano gnojilo z netopirjevih iztrebkov. Čemu so takšna predavanja oziroma akcije namenjene, razloži Anita Bolčevič. Čemu služijo? Služijo temu, da se ljudje osveščajo, da je lokalna hrana pomembna, da bi se dejansko tisti, ki to mislimo, družili in srečevali na takšnih dogodkih. Prav tako, kot smo rekli, bi radi ustanovili hortikulturno društvo in bi bili veseli vseh aktivnih članov, da bi v naše kraje privabili čim več takih specialistov, kot smo jih danes lahko gostili v kulturnem domu v Ormožu, Jerneja Mazeja in gospoda Primoža Ulago. No, zanimivo je to, da ste se nekako spravili skupaj vsi simpatizerji prleške hrane oziroma zainteresirani in ustanovili neke vrste gibanje, skupino Prleški vrt. Kaj to pomeni, da bi torej nekako negovali vse tiste stare sadike, semena oziroma kako si sploh predstavljate, kako si zamišljate? Ja, prej smo se že pogovarjali, kaj je Prleški vrt. Jaz, ko organiziram kako tako zadevo, rabim ogromno pomoči zraven. Seveda je to vse dobrodelno pa honorarno, dejansko delam to z dušo in seveda rabim pomoč in ne more organizirati dogodka Anita Bolčevič, zato sem imenovala skupino Prleški vrt in v tej skupini ste tudi vi in vsi, ki so dejansko bili deležni današnjega dogodka in tisti, ki so bili v preteklosti in tisti, ki bojo v prihodnosti. Jaz dejansko sem že v 5. razredu vedela, kaj bi rada postala. Napisala mom sicer cvetličarka v tisti knjigi in potem sem seveda šla v vrtnarsko šolo v Celje, nadaljevala pot na agronomiji v Ljubljani. To pomeni, da sem že ves čas povezana z naravo. Sicer seveda nisem vedela, da sem na pravi poti dolgo nekot, tudi verjetno se danes marsikateri osnovno šolec ne ve, ampak jaz sem srečna, ker uživam v svojem poklicu, kar seveda marsikateri ne. Zdaj pa težko je delati 8 ur, pa če v tem pač ne uživaš, vse to je pač le nekaj ur dnevnih. No in tako jaz ves čas pač delam na tem, koliko zmorem v službi, kjer imam javne površine čas, prav tako doma, kjer se ukvarjam z Prleškim vrtom, kjer pač si prizadevam, da bi bilo čim bolj vse naravno. Seveda mi včasih tudi kaj zaraste trava, ampak včasih mi čas ne dopušča in potem pač to prije tako, kot pač je, ampak seveda nikoli ne smemo se ustaviti. Jaz vedno rečem, da če stopimo korak naprej, je vedno še več, kot pa če stojimo na mestu. No in kaj bi torej naj zajemal Prleški vrt? Kaj spada v Prleški vrt in kaj ne? Jaz mislim tako, da naša zemlja je unikatna. Tega ne more prekopirati nišče na svete. In če bomo mi se tega zavedali, da bomo zaščitili našo zemljo, naše pridelke, kot je recimo primer dobre prakse Ptujski ljug, ki je geografsko zaščiten, le s tem lahko uspemo in smo konkurenčni drugim, ostalim, ki dejansko uvažajo svojo hrano. Mi smo za njih le denar.
mi pa moramo se zavedati tega, kaj jemo, kako pridelujemo, da ne bomo podpirali tistih, ki dejansko uvažajo hrano, ampak bomo lokalne pridelovalce podpirali. To so vsi naši kmetje, ki se trudijo, da bi pridelali pač čim več dobre hrane. Nažalost, koliko slišim, je ogromno ostaja na račun tega, zaradi tega, ker dosti zelenjave uvozijo. Jaz mislim, da bi se vsakšni od nas mogel zavedati tega, da je lokalna hrana tista, lokalna hrana je naša prihodnost. Tega se moramo zavedati. Glede našega zdravja, počutja, druženja, vse tega nam primankuje v zadnjem času. Vse večkrat bi se lahko kaj, da recimo, bi se tudi prijateljci se srečata na kavici mogoče, da ne boste šli mogoče, ne vem, v kakšen bar ali kaj, se lahko družita mogoče na vrtu, ne vem, ustvarjata kakšne marmelade, ne vem, v tej smeri pač prakticiram jaz moj del dela. Semenska varnost je samo skrbi bomo takrat govorili, ko imel vsaj 50-60% na semensko varno, se pravi, imel 50-60% lastnih semen, da imamo v sami predelati. Recimo, sam na svoji kmetiji predelam 90% semen sam. Se pravi, imam zagotovljeno visoko samo skrbo. Se pravi, smo odvisni od sebe, ne od tujcev. Ker smo mi odvisni od tujcev za semeni, smo praktično odvisni od tega, kaj mu jedli. In dokler bomo odvisno od njih, ni to samo skrba, ker še vedno si od tujca odvisen, kaj boš ti jedel. Ker ti bodo oni rekli, tako in tako zahteve rabi. Medtem, ko bomo imeli pa svoje seme, svoje sorte, potem bomo pa lahko rekli, naše sorte so pa prilagojene na našo mikroklimo in rabijo minimalno potrebo po raznih gnojilih in pa fungicidih pa vsem tem. Po predavanju pa je potekala še jesenska zelenjava, kjer je bilo možno izmenjati semena, sadike, pridelke, recepte, izkušnje in navdihe z domačega vrta. In prav zelenjava je bila zelo živahna. Ponudba je bila pestra in tudi možnosti za izmenjavo izkušenj in nasvetov torej ni manjkalo. Primož Ulaga je predstavil ekološko gnojilo iz netopirjevih iztrebkov. Ja, pravijo po raziskavah, da pač ima to, rekel, dobro sestavo, vsebuje organsko snov, organsko spojino in to naj bi, rekel, rastline potrebovale ali pa bi rekel, da je to nujno potrebno za zemljo tudi, ne, za mikroorganizme, ki lahko, rekel, to hranilo dobro uporabijo in dajo naprej rastlini. Ta s tem poveča, izboljša koreninski sistem, izboljša odpornost in je to. Pa če pa, ker ima tudi precej fosforja, zelo lepo zraste. Večje so, rekel, salata je večja, paradižnik je večji, boljši okus ima. To je, rekel, mal reklama, ne, ampak morate tudi ljudi vprašati, se bodo oni najbolj povedali. To mi je najbolj všeč, če ljudje pohvalijo. Da ne govorimo o pogostitvi, ki so jo za zbrane udeležence predavanja in zelenjadarje pripravile članice aktiva kmečkih žena. Dišalo je po svežih zeliščnih napitkih in po različnih dobrotah domače kuhinje. Iz Prleškega vrta pa se odpravljamo še na Prleški večer, ki je minulo soboto potekal na turistični kmetiji Hlebec na Kogu. Pisateljica Helena Srnec je predstavila svojo knjigo Prleška duša, kantavtor Tadej Vesenjak je zapel nekaj svojih prleških pesmi, vmes pa je bilo slišati še nekaj pesmi prleškega pesnika Marka Kočarja. Kaj bi si človek sploh še lahko želel lepšega, če vemo, da Hlebčevi na mizo prinesejo prleške jedi in natočijo prleško kapljico? To je bil že tretji Prleški večer, ki ga organizira kulturno-umetniško društvo Prasila iz Središča ob Dravi. Letos je Prleški večer bil posvečen knjigi Prleška duša, ki jo je izdala predsednica imenovanega društva Helena Srnec. Gre za precej obširno delo z področja kulturne dediščine severovzhodne Slovenije s poudarkom na Prlekiji, s podnaslovom Prleški ustvarjalci in Prlekija v literarnih delih.
Delo tako odstira Prlekijo in prleškega človeka skozi teme in motive literarne ustvarjalnosti tistih piscev, ki so tako ali drugače povezani s Prlekijo. Nekaj prlekov se je tako minulo soboto zbralo na turistični kmetiji pri Hlebčevih na Kogu in vse se je vrtelo okrog Prlekije in prlekov. Helena Srnec je prebirala odlomke iz svoje knjige. Kakšni smo prleke? Tekom raziskovanja sem ugotovila. Prleki smo dobri kot rženi kruh in vedri kot jutranja zarja. Prlek je hudomušen, ljubeznivo navihan. Prleki smo pošteni, po značaju veseli, zadovoljni, prepevajoči, obogljivi, delovni, marljivi, samozadovoljni, šaljivi, prijazni, gostoljubni, vztrajni in ponosni. Smo hitro dojemljivi in podjetni ter polni humorja. Znamo pa biti zavistni in škodoželjni, všegavi, pa bojeviti, ko se gre za zemljo. Ne zemlje, pa ne zemlja je sveta. Pri ljubezni do zemlje se kažemo kot vztrajni in ponosni. Bi mogoče še kdo kaj dodal? Tadej, gostje, gospodje, Kogovčani, kakšni smo prleke? Med odgovori pa je bilo slišati, iznajdljivi, neponovljivi, trmoglavi, jezikavi, odrezavi in podobno. Med drugim je bilo slišati tudi pesmi prleškega pesnika Marka Kočarja, ki jih je prepričljivo zdeklamirala petletna Zala Mušič. Gujdak, mladi gujdak žveče žveče, čista roza nja odsreče, manj žvečilno hundi mama, ven spomisa njo pohama, svijo prove, dete drogo, de ali vne s nogo, to je samo ola guma, pa spali so mesni doma. Prleški blues. Tere sem jaz mali bija, te je ne bilo tralala, kruj sem šmanico namoka, te pa v šolo ša, v šoli ne se nikam zleza. Haska ne od mene bilo, sedemkrat sem v prvem vreza, več pa ne je šlo, doma so me dol spreklele, bili so me taka psa, kdere so cigani prišli, te sem vimiša, dosta sveta sem sprehoda, drva kola sem leden, kruh pa šmaldico namoka, vsak še ljubi den. Zdaj ste čuli poslušalce, kakšen sem jaz zbogi vtič, jetra manjka v fleč mašina, drugo nema nič. Zuna, pride pujce knabrnik, vrilci jurjo poglovnik. Oprostite, brez zamer, do Japonske, ena smer, do Japonske, tam bom osta, tam bom meja vsega dosta, tam bom suno joko zuna, do Japonske, kaj bom doma? Pa ga stave pilot, kanče z jurjo, idiot, če bi rad na avion, niso skoro en milijon, pujcek žalostno je gleda, vrak je kariero vzeja. Kun bi zdaj sromak se skrija, ostade do konca svija. Potem pa je vse povedano začinil še prleški kantavtor Tadej Vesenjak. Ostani še malo, še kaj mi povej, prijatelje dire. Kupit soseje, še eno narija. Če glih se tali, pa dobro se nema, takak vemo samo mi. Viš tak je vignejši, se nekam beži. Let's go, baby.
zreva. Življenje se zdi, mi pa včasih še vemo. Vse ti sicer, takši ljudje smo, za družbo stalo paraj. Če ne bi poprve, ne bi zna, kak je to. Dokle ti zaboješ, daš prek krame roko, a te bom se zmislil. Lepi mali moj svet, kikoli bom hoda, še drugam živej. Te bom se smislil, lepi mali moj svet, kikoli bom hodil, še druga živeti. Dava, vas povabim, da se primete čez rame, v Kuper končamo to pesem. Ajde, ajde. Lepi mali moj svet, kikoli bom hoda, še druga žive. Potem so na temo Prlekija in Prleki po svoje spregovorili tudi pisatelj in zgodovinar Rajko Topolovec, Tone Luskovič in Milan Hlebec, mlajši. Tako je večer minil v sproščenem vzdušju, tudi nekaj šal je bilo slišati na koncu, kot je več ali manj za prleško kulturo značilno. Tudi gostitelji so dogodku z veseljem nudili streho nad glavo, tako kot jo z veseljem nudijo različnim kulturnim dogodkom. Ja, zato smo se že mi pred nekaj leti odločili, da bomo gostili umetnike, da bomo združili vino z umetništvom in tak je tudi do tega zdaj prišlo, da smo nocoj se tudi zbrali še posebej za to. Hvala, bi lahko rekli, da je bil večer uspešen, boste s tem nadaljevali? Večer je bil zelo uspešen, jaz vidim, da so ljudje jako razpoloženi, bil je, bi rekel, zelo sproščen. Prleki smo umetniki po duši. Bila sem navzoča pri tej prezentaciji, moram reči, da je bila subtilno narejena, prekrasno, kupila sem knjigo zaradi tega, da malo več vemo o svoji domovini. Kakorkoli, važno je, da so se udeleženci razšli dobre volje. Tadej Vesenjak tako razmišlja. Moramo se smejati, tudi samemu sebi, svojim lastnim napakam. Smejmo se, ker samo tako se bomo iz svojih napak ne, vsega nekaj navučili. Tudi, če imaš brige, smej se. Ne. Tudi, če si žalosten, se moraš se leko prej začeti smejati. Dajmo se, smejmo se. Predvsem pa je, da se ne smiješ sam. Ne, tak, če se smiliš sam sebi, ni fajn, če se smiješ sam sebi. Jaz mislim, da je dobro, da se smejimo v kup, da se jočemo v kup, da se pogovarjamo v kuper, da se družimo. Vse ostalo pa je v bistvu čisto človeško, naravno. Ne, ob vseh ostalih pritiklinah, ko mora reka, dobre plac, pri dobrih ljudeh, dobro jesti, dobri ljudje, dobro piti, vse ostalo ti samo narediš, da ljudje v Kuper pridejo, to začaraš, zmešaš, te pa sam pistiš, pa glediš, pa si veseli, srečen in se čudiš.
V tem času pa se že delajo načrti za četrti prleški večer prihodnje leto. Prleška duša ne miruje. V nadaljevanju pa med prleške športnike. Bili smo na rokometni tekmi med Jeruzalemom Ormožem in Škofjo Loko, kjer so Ormožani dosegli svojo peto zmago zapored in si z Gorenjem delijo visoko drugo mesto. Sobotni dan smo preživeli v družbi mladih rokometašev Jeruzalem Ormoža, Velike Nedelje in Celja. Bili pa smo tudi na nogometni tekmi Ormož Apače, kjer so Ormožani doživeli nepričakovani poraz. Ostanite z nami. Spoštovane, spoštovani, dobrodošli v svet športa na Ormoškem. Rokometaši Jeruzalema so proti Škofji Loki dosegli svojo šesto zmago na sedmih tekmah državnega prvenstva in ostajajo hit sezone. To je bila peta zaporedna zmaga vinarjev, s katero si z velenjskim Gorenjem delijo visoko drugo mesto. Zmaga nad Gorenci je bila izjemno suverena, saj so varovanci trenerja Saše Prapotnika potek tekme nadzirali od prve do zadnje minute. Pred okrog 400 gledalci so domači povedli 3-0. Prvi zadetek pa prejeli šele v 8 minuti, ko je zadel Aleks Kavčič. Z dobro igro v brambi in na golu uspešnim Tomislavom Balentom v vsakem polčasu po 7 obramb je prednost Jeruzalema v 4 primerih že znašala 5 zadetkov. 7-2, 8-3, 9-4 in 11-6. Za še višjo prednost so manjkali lahki zadetki iz protinapadov po dobri igri v obrambi. V zaključku prvega dela tekme je vratar Škofjeločanov Aljaž Pajntar zbral 2 obrambi, kar se je takoj poznalo pri izidu, saj je prednost vinarjev spahnela na 2 zadetka, 12-10. V drugi polčas je domača ekipa krenila brez prvega strelca lige Bojana Čudiča. Je staknil poškodbo prsta na roki in ni mogel nadaljevati igre. Žal so Ormožani brez najboljšega strelca lige ostali naslednje 3 tedne. Odlično sta Čudiča na poziciji srednjega zunanjega zamenjala Jure Kocbek in Miha Kovančič. Najboljšo tekmo po vrnitvi iz Celja v Ormož je odigral Rok Žuran, ki je mrežo gostov zadeval z razdalje. Med strelce pri Jeruzalemu se je vpisalo 11 igralcev, kar nazorno dokazuje, kako razpoložena je bila domača ekipa. Prednost je sunkovito naraščala in je 10 minut pred koncem znašala 7 golov, 22-15. Jeruzalem je imel lepo priložnost, da uide na še višjo prednost, vendar ga je pri tem zaustavil vratar Anže Vrbinc. Zaključek tekme je minil mirno, saj je prednost gostiteljev nihala med 4 in 5 zadetki. Poleg domače ekipe je potrebno pohvaliti tudi ormoško občinstvo, ki je znova lepo napolnilo trdnjavo Hardek in uživalo v odlični igri svojih ljubljencev. Anže, za nami je tekma Jeruzalem-Ormož, Škofja Loka, četrto uvrščena ekipa proti peti uvrščeni ekipi, ampak tako vtih čez celotno tekmo se mi je zdelo, da je Ormož bil vedno korak pred vami. Najprej četitke Ormožanom za zmago, ja, to sem imel ta pravo občutek, da sem imel dobil tako občutek, da nikakor nismo mogli po začetnem krču, nikakor nismo mogli priključiti našega voza, da bi nekako jeli domačine. Je pa res, da je tukaj vedno težko igrati, vendar lepo. Ker zanimivo je na koncu pogledati statistiko, vi ste ekipa, ki ste izgubili pa dosegli več lažjih zadetkov. Če bi Ormož še v tem elementu bil tako kot recimo vi, bi bila razlika bistveno višja. Ja, v tem moli sploh ne sprašujem se, kaj bi bilo, če bi bilo tako. Ja, nekaj lahkih zadetkov smo dosegli, vendar smo imeli velike težave na postavljeno obrambo, kar pa Ormož na drugi strani ni imel takih težav. Gre pa za mlado, talentirano ekipo, ki letos meri v prvenstvo kako visoko. Ja, nekje na sredino lestvice mislim, da je naš nek realen domet. S takim delom in s tako angažiranostjo, seveda pa tudi s toliko sreče, kakor smo imeli, oziroma še malo več bi bilo lahko, pa bi bilo tam. Končen izid mogoče ni povsem realen. Cel čas se mi je zdelo, da ste bili za razred boljši nasproti kot Škofje Loke, ampak manjkala je tista pika na i, da bi jih že prej razbili. Lahki goli po odlično odigranih obrambah. Ja, res je. Začeli smo odlično v obrambi. Gostje so težko prihajali do strelov. Odlično je branil Balent in ja, manjkala je tisto. Prišli smo na, mislim, da 4-5 zadetkov razlike. Ampak tisto, da bi do konca razbili, pa ni šlo. Ampak gre, da mislim, da nobeni zmagi ne smemo gledati zobe, tako da glavno, da so točke ostale doma. No, veseli ta suverenost. Odlična igra v napadu, odgovorna igra. To je najpomembnejše. Ja, tudi mi smo se zadnjič pogovarjali, da izgleda, ko da igramo, kako bi rekel, nekako na rutinu se mi zdi.
super, vse končno smo tudi to čakali, ne? Tako da upam, da tak nadaljujem naprej. Dvorana na Hrdeku spet polna, to je to, kar si želimo tudi prihodnjo soboto, ko na Hrdek prihaja Ribnica. Lani se spomnimo, najboljša tekma sezone je bila tekma prav med Jeruzalemčki in pa Ribničani, tisti neverjeten preobrat, 11 zadetkov nam lahko pripravite torej še eno presenečenje. Ja, kaj ne rečem, Ribnica prihaja na Hrdek spet, vsekakor bodo se hoteli maščevati za lansko sezono. Mi bomo šli seveda na zmago pred temi odličnimi navijači, ki res kapa dol. Tako da drugo kot o zmagi ne bomo razmišljali, bo pa vsekakor težko. Tako da upam, da se spet dvorana napolni in skupaj pridemo za zmage. Še samo zadnje vprašanje, ko pogledaš na lestvico. Kaj ne rečem, odlično, ne, upam, da mislim, da imamo še lepe šanse tudi razporeta, ampak ajde, tekmo po tekmo, pa bomo videli. Pri Jeruzalemu je vratar Balen zbral 14 obramb. Na drugi strani sta škofjeloška vratarja zbrala 5 obramb manj. Glavni akter tekme, igralec tekme, Žuran je dosegel 9, Kocbek in Daniel Mesarič vsak po 4 zadetke. Pri poražencih s 4 zadetki neuspešnejši Matija Vrbinc. Jeruzalem Ormož, Škofja Loka 27-22, počas 13-10. Trdnjava Hrdek bo znova pokala po šivih v soboto 24. oktobra. Ob 19. uri, ko v tekmi 8. kroga NLB Lizing Lige, v Ormož prihaja zmeraj žilava Ribnica. Za našo televizijo smo sobotno popoldne preživeli v celjski lepotici Zlatorog, ki sprejme 6000 gledalcev in je v nedelji ugostila spektakularno tekmo Lige prvakov med Celjem in Parizom. V soboto so se namreč na podlagi Lige prvakov pomerili sovrstniki Celja, Ormoža in Velike Nedelje. Natančneje starejši dečki B, starejši dečki A in kadeti. V preteklih 5 letih naše vse 3 ekipe hkrati nikoli niso Celje zapuščale sklonjeni glav. Tokrat se je to zgodilo prvič in je bilo potrebno športno čestitati nasprotniku. Prvi so na igrišče stopili starejši dečki B, letniki 2002. Celjani so minulo državno prvenstvo končali kot drugi, Ormožani kot četrti. Oba udeleženca zadnjega zaključnega turnirja sta prikazala solidne rokometne veščine. Domačini so povedli 3-1. Na to so sledile odlične minute Jeruzalemčkov, ki so dosegli 4 zadetke zapored in povedli 5-3. Pri tem izidu so še imeli igralcev več v polju, vendar številčne prednosti niso izkoristili, kot bi si želeli, ampak prav nasprotno. Celjani so z igralcem manj dosegli kar 3 zadetke in povedli 6-5. Takoj zatem pa 6 z izidom 7-5. Do odmora so gostje imeli kar nekaj priložnosti, da izenačijo izid. To jim žal zaradi napak pri zaključnih strelih ni uspelo. Pri izidu 9-8 sta za celjsko vrsto zadela Jakob Zupanc in Tim Kocijančič. Za izid polčasa Celje 11, Jeruzalem 8. Nadaljevanje so bolje pričeli Ormožani in se po delnem izidu s 3-1 približali le na gol za ostanka 12-11. Pri izidu 14-12 v prid Celja sta sledili 2 sodniški napaki v škodo Jeruzalema in za piko na i še 2 zgrešeni sedemmetrovki. Fizično močni in visoki Celjani so ponujeno izkoristili in povišali prednost na 6 zadetkov, 20-14. Kljub visokemu zaostanku se gostje niso predali in so pokazali karakter ter znižali zaostanek na končnih minus 5, 25-20. Pri Celju prvi strelec Kocijančič z 9 in Andraž Bukovšek 4 zadetki. Pri Jeruzalemu 6 golov Gašperja Cvetka, 5 Jureta Lukmana, 4 Žige Borka, 2 Eneja Kovačeca in pa en zadetek Blaža Fergule, Maja Voršiča in Žige Herga Rizmana. Pohvalite velja še odlične obrambe vratarja Aleša Zemniča, kateri je od celjskih 13 sedemmetrovk ostal kar 7-krat nepremagan. Pred letniki 2002 je zdaj naporen vikend. Saj se bodo od petka 23. in do nedelje 25. oktobra mudili na močnem mednarodnem turnirju v Monoštru. Na turnirju namreč sodelujejo ekipe Vešprema, Tatrana iz Prešova, Novomeške Krke in druge. Poleg letnikov 2002 na Madžarsko odpotujejo še letniki 2003 in 2004, skupaj 35 mladih športnikov z našega konca.
Naslednji so na igrišče stopili starejši dečki A, letniki 2001. Celjani imajo pri tem letniku izjemno nadarjeno generacijo, ki je lani osvojila drugo mesto v državi. Pred tekmo so gostitelji veljali za absolutnega favorita in na koncu po zmagi za 29-16 to vlogo tudi opravičili. Čeprav je glede na prikazano poraz Velike nedelje kariere Reptil previsok. Do 20. minute se je igralo gol za gol. Izid je bil kar 9-krat izenačen. Gostje so v 3 primerih celo vodili za gol, nazadnje pri izidu 9-8. Za goste je bil usoden zaključek prvega polčasa, ko je Celjanom uspela serija 6 zaporednih golov za vodstvo 14-9. Obramba Celja je postajala vse čvrstejša. Pri gostih je pričela padati moč in posledično s tem tudi zbranost. Sledile so napake v napadu, katere so spretno preko lahkih zadetkov iz protinapadov kaznovali varovanci trenerja Roberta Šafariča. In prvič pri izidu 23-13 je prednost narasla na +10. Celjani so tekmo zaključili s serijo 3-0 in končno zmago z 29-16. Kljub visokemu porazu je ekipa Združeni prikazala določen napredek. Žal pa je ekipa številčno majhna in ne more skozi celotno tekmo parirati nasprotnikom v visokem ritmu. Odličnih 20 minut igre pa mora biti vzpodbuda za nadaljne marljivo delo na treningi. Pri Celju prvi strelec Tim Cokan z 9 doseženimi goli. Anže Blagotinšek je dodal 6 zadetkov. Pri Veliki nedelji 6-krat uspešen Žan Topla, 4-krat Elvino Kuhar, 3-krat Tobi Torič, po 1-krat Uroš Horvat, Niko Sovič in Deniš Krinjar. Tretji so na parket Zlatoroga stopili kadeti, letniki 1999 in mlajši. V tem srečanju je ormoška ekipa imela največ možnosti za uspeh, vendar ji je po slabem drugem polčasu spodletelo in zmage 37-29, polčas 16-17 so se veselili domačini. V prvem polčasu so jih Razlemčki odigrali solidno v napadu. V obrambi, ki je sicer boljši del ekipe, pa je škripalo na vseh konci. Nikakor se ekipi ni uspelo obraniti in mreže ohraniti nedotaknjene. Prav se slabo igro v obrambi si Ormožani do odmora niso priigrali večje prednosti od le enega gola, čeprav bi prednost v njihovo prid morala biti višja. V drugem polčasu se je v golu Celje razbranil Erik Štamic, ki je bil glavni junak celjske zmage nad Ormožani, ki so sicer edina ekipa pri letniku 1999, ki je sodelovala na vseh zaključnih turnirjih. Na drugi strani ormoški trije vratarji niso blesteli, še največ je pokazal Žan Firšeruga. Napad Jeruzalema je vse bolj in bolj postajal jalov, obramba pa je bila še slabša kot v prvem polčasu. Celjski kadeti so iz minute v minuto višali svojo prednost, ki se je na koncu zaustavila pri zmagi z 8 zadetki, 37-29. Drugi polčas je celjska zasedba dobila z izidom 21-12. V zgodovini letnikov 1999 jih še nihče v enem polčasu ni nadigral s tako razliko. Razočaranje v taboru Jeruzalema po porazu je bilo veliko, ampak s takšno igro se ekipe iz vrha slovenskega rokometa, kamor spada tudi ta ormoška ekipa, ne bodo premagovale. Pri Celju 11 zadetkov Doma Makuca, 8 Gašperja Zupanca, pri Jeruzalemu 9 zadetkov Roka Kodermana, 8 Tineka Hebarja, 4 Žaka Ciglarja, 3 Nejca Zidariča, 2 Anžeta Šoštariča in Mateja Nidorferja ter 1 gol Luke Volča. Ob tujski superligi so ekipe odigrale 8. krog, ki je na 5 tekmah ponudil kar 29 zadetkov oziroma skoraj 6 na tekmo. Naša predstavnika sta se različno odrezala. Središče na domačih tleh se 7-2 premagalo lanskoletnega tretjeligaša iz Slovenske Bistrice. Kar 5-krat je bil natančen Robert Govedič, ki je vse dosežene zadetke dosegel v obdobju od 15. do 82. minute. Za Središčane sta zadela še Sašo Habijanič in Mitja Cimerman. To je bila druga zaporedna zmaga Središča, ki se je z 9 usvojenimi točkami povzpelo na 7. mesto. Mesto višje z 10 točkami zasedajo Ormožani, ki so presenetljivo klonili v športnem parku Mestna Graba proti zadnjim uvrščenim Apačam. Gostje so se veselili visoke zmage 6-2, polčas 3-0. Zmagovalec je bil že znan do odmora. Mrežo domačega vratarja Tadeja Špešiča so nasprotniki načeli že v 8. minuti, ko je zadel Primož Jus. 9 minut kasneje je na 2-0 povišal Dario Kokol, izid prvega polčasa pa postavil Aljoša Fruk v 30. minuti.
Upanje preobrat je pri domačih zatlelo v 55. minuti, ko je zadel letos najboljši strelec Ormožanov Luka Tomašič. Sedeli so trenutki, kjer sta v dveh minutah padla dva zadetka. V 57. minuti v mrežo Ormožanov, minuto kasneje pa še v mrežo Apač. Za goste je zadel Nejc Cenkiš, za gostitelje znova Tomašič. Do konca tekme so nogometaši Apač dosegli še dva zadetka. V drugo na tekmi sta zadela Primož Jus in Aljoša Fruk za končnih, Ormož kariera Optil 2, Apače 6. Pa še pozdrav za slovo in povabilo, da se nam pridružite tudi čez teden dni. Ta čas pa uživajte v jesenskih dneh. Srečno!